Gremo Maribor! Na povratni tekmi v Bački Topoli proti Vojvodini srečna zmaga po 11 metrovkah, sladka zmaga in uvrstitev v play-off konferenčne lige. Po zmagi 2-1 v Mariboru v rednem delu in po dveh podaljških poraz 0-1 po zelo sporno dosojenem golu domačinov, toda ekipa je ustrajala do konca in na koncu bila nagrajena z odličnim izvajanjem 11 metrovk. Vsi štiri izvajalci so zadeli, a Žbejuk pa je postavil piko na i z dvema krasnima obrambama in Maribor bo prihodnji teden igral v Štokholmu v prvi tekmi kvalifikacij oziroma play-offa kvalifikacij za konferenčno ligo proti Djurgardnu. Najzanimivejši trenutki drame trilerja v Bački Topoli v nadaljevanju. Vroče, v zraku in na igrišču. Ob tej priložnosti bi se igralcem sem se že opravičil bi se rad celemu klubu, opravičil bi se vsem navijačem, enostavno bil sem nespreten rdeč karton, ampak to je pravilo za drugič, ki ga moram vedeti in to je čisto moja napaka, ampak so igralci bili danes zame heroj plus strokovno vodstvo, ki je odvelo tekmo maksimalno, tako da ko pogledam se skupaj, mislim, da so v dveh tekmah bili boljši nasprotniki. Instinkt, potem vmes malo menjal taktiko in je bila zelo uspešna. Da, po oni tekmi Fenerbahče v Steh, ko sem prišel na vrevanje, ko celi štadion žvižgal, mislim, da po tisti tekmi mi nič ne more priti do živega. Tako da se jim nasmejim in se dalje koncentriram na tekmo. Še preden se znova posvetimo evropski tekmi in gostovanju v Štokholmu, pa vmes še ena prvenstvena tekma v nedeljo gostujemo proti Radomljam.